Dobrodošli spet v Ambijentih. Kot sem omenil na začetku, se bomo malo povprašali o zdravju prostorov okoli nas. Po podatkih strokovnih institucij je v Sloveniji plesnivih več kot 50 tisoč stavb in še več jih je bolnih v narekovajih, ker v njih ni ustrezne menjave zraka. Želja po boljši zatesnjenosti in manjših stroških ogrevanja lahko pripelje do tega, da stavbo dobesedno zavijemo v nepredušen ovoj. Podobna je tudi izkušnja našega znanega igralca in komika Jerneja Kuntnerja, ki pa je našel rešitev. Ko se je gledališki in televizijski igralec Jernej Kuntner lotil prenove svoje hiše in menjave oken, ni kaj dosti vedel o prezračevalnih sistemih. Zanimala ga je energetska varčnost, zato si je izbral okna, ki so dobro tesnila. Kmalu je ugotovil, da za kakovost bivanja v hiši to ne bo zadostovalo, poskrbeti bi namreč moral tudi za ustrezen prezračevalni sistem. Pa vendar, če začnemo na začetku, da so po prenovi hiše naleteli na nove težave, je družina Kuntner ugotovila kaj hitro. Se vračamo domov in jaz stopam noter in tale predsoba, ki je čist zaprta, v kateri je bila je plinska peč bila stara, je kar nekrat vse teče dol od tega kondenza, po tistem, jaz naženem otroke ven ženo, bežte, da ni kakšen CO, ne? In pol nekako vidim, da nek, samo ugasnila je peč, ker ni imela prisilnega vleka. Namreč, to je bila stara peč, ki je bilo vse dovolj, da je prhajal zrak od spodi izpod oken, in seveda, ker sem jaz zdaj na nov naredil, je to bila zadihtana hiša in ni več dihala, in se je tudi tu na peč ugasnila, kar je seveda zelo nevaren. Gospod Kuster, vam so take zgodbe najverjetneje dobro poznane. Katere so te najbolj pogoste napake, ki nastanejo, ko ljudje skušajo hišo obnoviti, pa jo bolje izolirati, doseči večjo zrakotesnost? Torej, princip je povsod enak. Gradbena stroka forsira zrakotesnost, energetski svetovalci forsirajo zrakotesnost, ljudje bi radi prihranili pri kurjavi, prišparali nekaj denarja in si hišo zatesnijo. Sedaj pa, če je hiša zatesnjena, mora nekako dihati. Ni izmenjave zraka in začnejo se običajni problemi. Torej, kondens na okno, pikice se začnejo takšne črne tvoriti okrog okna, to so zametki plesni in plesni je izredno škodljiva za zdravje. Poleg tega drastično pade vrednost kisika napram CO2, kot je gospod Kuntner povedal, je tudi zaradi tega premalo kisika, ni več delovala plinska peč, ne? In to so zelo realni in tudi zelo veliki problemi. Družina Kuntner se je težav s slabo kakovostjo zraka v hiši lotila tako, kot bi se vsak v takem položaju. Ko so opazili prve zametke vlage, so ugotovili, da je problem resnejši. Takrat so vključili strokovnjake za vgradnjo prezračevalnih sistemov, izkoristili subvencijo ekosklada za te namene in odpravili težave v enem delu hiše. Najprej en del hiše, kjer je bil najbolj, bi rekel, pereč problem, to so te spalni na oni strani, kjer v bistvu največ si, ne? Najdelj časa preživiš, ko spiš. Ne? In ko si enkrat videl, kaj to dela, kak zrak imaš tam, kako kvaliteto, ko prihajaš iz tega konca tja, sem rekel, ne, to moramo na novo. To moramo še celo hišo porihtati, ne? Da cela hiša diha. Kaj povzroča slab zrak oziroma odvečno vlago v prostoru? Zelo pomembno je, da se zavedamo, da v normalnem življenju štiričlanska družina dnevno spusti v zrak do 15 litrov tekočine. Gre za potenje in običajne življenjske aktivnosti, pranje, sušenje, perila in podobno. Ta vlaga seveda nima iti kam, če nimamo mi prezračevalnega sistema in se avtomatsko absorbira v zidove. Samo vprašanje časa je, kdaj se v zidovih doseže neka kritična točka, ko zidovi zacvetijo. Vse to kaže na sindrom bolnih stavb, kar je trenutno izredno aktualna tema v Evropi. O omenjenem sindromu govorimo takrat, ko v nepremičnini ni zadovoljena osnovna funkcija, torej pravilno prezračevanje, ki omogoča, da ljudje in objekt dihajo. Pri reševanju težav z dihanjem je stroka naredila korak naprej, omogoča namreč vgradnjo specialnih filtrov, ki odpravljajo problem ljudi z alergijami in so na voljo tudi v Sloveniji. Povprečna slovenska spalnica ima 12 kvadratnih metrov, to je 30 kubičnih metrov zraka. Če dva zakonca spita gresta spat v takšno spalnico, v 3,5 urah porabita kompleten kisik.
Noben ne bo umrl, ker si bo zrak našel pot mogoče iz drugih prostorov. Ampak govorimo o tako slabi kvaliteti zraka, da ima to sigurno neke posledice na počutje, spanec ni takšen, kot bi moral biti, regeneracija telesa preko noči je bistveno slabša. Prezračevalni sistem deluje avtomatično, neprekinjeno meri vlago in temperaturo. Pri boljših modelih tudi ppm, to je vrednost CO2 v prostoru. Glede na izmerjeno vrednost, on avtomatsko prilagaja svoje delovanje. Vzdržujemo hlad in po zimi vzdržujemo toploto. Kar pomeni, da je prezračevalni sistem, ki je kvaliteten in dober, je takšen, da ga ne slišimo, da ga ne občutimo, torej da ni prepiha, ne? In da deluje popolnoma avtomatsko. Ja, ne, kako hitro so vam pa izvedli tele prezračevalne sisteme? Kako čas je to trajalo? Kaj vse je bilo? To je en, dva, tri naren. Fantje pridejo, postavijo tiste mašine, makine, vum. No, prej se ogleda, no, prej strokovni ogled. In pa pridejo in nabijajo. Dam in lukne in postavijo tiste stvari not. Tako to je v enem dnevu naren. In sploh ne veš, da so bili tukaj, ker res vse počistijo za sabo, kot da jih ni bilo. En dan in je vse naren. Družina Kuntner lahko uživa v obnovljeni hiši šele po ureditvi prezračevanja. Ta izkušnja jim je pokazala, da pri iskanju kakovosti bivanja v njihovem domu visoka energetska učinkovitost ne more biti edino vodilo.